Konferenca sindikata uprave Republike Slovenije za izvrševanje kazenskih sankcij opozarja na nevzdržne razmere v slovenskih zaporih zaradi vse hujšega pomankanja pravosodnih policistov in prenatrpanosti zaporov. Povod za novinarsko konferenco je po mnenju predsednika sindikata državnih organov Slovenije Frančiška Verka jasen. V slovenskem zaporskem sistemu enostavno ne dobimo oziroma ne dobijo pač novih zaposlenih oziroma stare, oziroma ki so odšli v pokoj in tiste, ki so pač zapustili vrste pravosodnih policistov, se ne da nadomestiti. Poklic pravosodnega policista je postal še posebej nezanimiv, saj so padli pod minimalno plačo. Kar pomeni, da vsak nekje v gospodarstvu dobi lahko več, za 500 evrov večjo plačo neto, da odide v gospodarstvo. Kot je dejal, se dogaja tudi to, da je več kot 100 obsojencev prepuščeno očesu in sposobnostim enega pravosodnega policista. Posledica vsega tega, kljub temu, da so posadke pravosodnih policistov v zaporih še tako okrnjene, je tudi to, da dejansko naši kolegi nimajo ustreznega socialnega življenja, nimajo ustreznega počitka, ker morajo pač letno upraviti tudi več kot 200 nadur po osebi. Še druga obremenitev je to referenčno obračunavanje nadurnega dela. To pomeni, da nekdo opravi nadure, potem pa se mu redna izmena briše. Po eni strani izkoriščamo, suženjsko izkoriščamo te ljudi, po drugi strani pa jim tudi ne damo tistega, kar so zaslužili. Na kadrovsko podhranjenost so opozorili tudi predstavniki sindikata iz drugih zavodov za prestajanje kazni. Denimo na Dobu bi trenutno potrebovali vsaj 50 pravosodnih policistov, da bi lahko opravili vsaj tista dela, za katera so zadolženi. Lahko rečemo, da bo kmalu ogrožena varnost zaporov oziroma nacionalna varnost omenjenih inštitucij, saj jih kdo ne bo imel več varovati. Največja težava je že omenjeno pomankanje pravosodnih policistov, inštruktorjev in strokovnih sodelavcev. V letu 2020 je v zaporski sistem prišlo 20 pravosodnih policistov, letos pa 16. Obenem je leta 2020 odšlo 31, lani pa 42 pravosodnih policistov. Sam prihajam iz največjega slovenskega zapora, to je moški centralni zapor Dob primerni, kjer se srečujemo tudi s podobnimi težavami. Ne? Recimo, pravkar smo imeli 18. razpis ponovljeni za inštruktorja kuharja. Ne dobimo inštruktorja kuharja, zakaj ga ne dobimo? Ker čez testo ima še enkrat večjo plačo. Razpisali so tudi 35 mest za pravosodnega policista, dobili pa samo 2. In kaj je posledica vsega tega, te slabe finančne konstrukcije? Druga stvar je preobremenjenost. Večje število sodišč, zdravstvene ustanove in tako naprej, vse to vpliva tudi na nove kandidate in sedanje zaposlene v upravi za Republike Slovenije za izvrševanje kazenskih sankcij. Od vlade tako zahtevajo nov plačni sistem in odpravo plačnih nesorazmerij. Zahtevajo sprejetje kolektivne pogodbe, ki pri pravosodni ministrici Dominiki Švarc-Pipan čaka od februarja letos. Če bo država še naprej gluha za njihova opozorila, pa bodo začeli stopnjevanjem sindikalnih pritiskov.